ki smo se ga zelo veselili, ker gre za eno krasno in lepo sodelovanje oziroma tudi spodbudo, ki je prišla iz enega izjemno inovativnega in zanimivega okolja in seveda je to zanimivo in inovativno okolje bil vključen tudi naš stolp kot v bistvu eden izmed tistih najlepših tehničnih spomenikov v Sloveniji. Pravi, seveda sem iz Posavskega muzeja Brežice, kjer upravljamo vodovodni stolp. Stolp veste, da je bil kar nekaj let, tako bolj kot ne v spanju, da je bil zgrajen leta 1914 za potrebe mestnega vodovoda, kar je bilo nekaj izjemnega, sploh v tem delu našega območja, oziroma v tem delu Slovenije, ali pa takrat še v Avstro-Ogrski, da je res nastal v tistem času, ko se je začela tudi Prva svetovna vojna in potem seveda nekako deloval do leta 1983. Številni se spomnite potem tudi let od 1999 pa tam nekje do 2015-16, ko ste lahko šli v stolp tudi na kavo ali pa kaj drugega, ko je bilo ustvarjena potem tudi ta terasa, ki je v veliki meri tudi na nek posoroden način ohranjena. No in verjamem, da se spomnite tudi časa, ko so se številni prizadevali, da bo stolp obnovljen in to se je zgodilo v letih 2020, 2021 in 2022 in od lanskega novembra lahko stolp res vstopate. Istočasno smo ves čas tudi pripravljali vsebine oziroma želimo, da ta stolp seveda je poleg tega, da bomo tudi danes lahko šli na vrh in si ogledali vse, kar se vidi daleč okoli, še lep je dan, da v bistvu nam tudi pripoveduje o svoji dediščini, o pomenu, da na različne načine skozi to strukturo, skozi to lepo z posebno zgodbo, ki so jo pa skupaj sestavili društvo KID 4, ki ga danes predstavlja predsednica Vesna Davidovič. Se pravi društvo KID 4 iz Velikega Obrežja, potem Kiblat 2 Lep, ki ga predstavlja predsednik Peter Tomaž Dobrila, lepo pozdravljena oba. In seveda z nami je tudi predstavnik mreže centrov raziskovalnih umetnosti in kultur, magister Zoran Poznič, ki je nekako tudi tisti, ki je prepoznal to možnost, da se lahko povežemo in da nastane to, kar je sedaj za vrati in bo že od jutri na voljo tudi našim obiskovalcem. Za današnji petek pa smo se odločili, da ga prvič vidite tudi vi, tudi sama danes prvič. In ker si videl ta potencial v našem stolpu, prosim. Hvala lepa za besedo. Če ne piska, pa zvoni. Nekaj ropota. Šalo na stran. Kaj v resnici reči v tej priložnosti? Takole nekako, mreža centrov raziskovalnih umetnosti je en velik, večletni projekt v resnici Evropske skupnosti, ki jo vodi v Sloveniji in poteka nekako na transverzali Maribor, Trbovlje, Koper. Namen tega je opolnomočiti, vsaj kar se tiče zdaj Kibla Leba 2 s predsednikom tamle zadaj, je opolnomočiti slovenske muzeje, slovenske ustanove, gradove, galerije, ki se ukvarjajo z varstvom kulturne in naravne dediščine, snovne in nesnovne, industrijske, naravne in še kakšne druge, seznaniti in opolnomočiti s principom upeljave novih tehnologij v prezentacijo te vse dediščine. Ko govorim o novih tehnologijah, govorim o tehnologijah, kot so lasersko skeniranje, 3D snemanje, video mapping, 3D okolja z virtualnimi očalami, 3D zvok s posebnimi slušalkami in tako naprej. Glavni namen vse te mreže, ki sodeluje z različnimi javnimi institucijami v Sloveniji, Pokrajinski muzej Brežice je samo ena izmed njih in je zelo benevolentno pristopila k sodelovanju pri tem projektu. To, kar boste videli, je v resnici samo en drobic, ena drobtinca vsega tega, kar se dela in kar je postorjenega. Potencial tu v vodovodnem stolpu in seveda tudi v gradu Brežice, v vseh posavskih gradovih, za točno upeljavo teh novih tehnologij je pa ogromno. Tako
Tako da jaz upam tu še na sodelovanje in še na nove projekte, ki bodo pripeljali v končni fazi ne samo v izobraževanju domorodcev, če lahko temu tako rečem, in ne samo seznanjanju turistov in grdo rečeno pobiranju denarja od turistov, ampak predvsem eni novi samozavesti. Novi samozavesti, ki v takšne lokalne skupnosti kot so Brežice ali kot so Trbole, recimo moj rodni kraj, v resnici še kako potrebno. V teh norih časih, na začetku 21. stoletja, ko vsi pozabljamo v resnici odkot smo, čigavi smo, kaj hočemo in kam gremo, v teh norih časih skrajnih manipulacij, ko na 24 ur na dan bombardirajo s 1000 milijon podatki, tako da več ne vemo, kaj je res in kaj ni. Posameznik, današnji, sodobni človek nujno potrebuje eno oporo in mi smo si nekako rekli, da ta opora je tudi v preteklosti. Vsem tistem, kar smo že postorili, vsem tistem, na kar smo lahko ponosni in vse to v resnici predstavlja tudi en temelj, pa to ni tako preprosto. Ta posnetek, ki ga boste videli, traja tam nekaj 3 minute in pol, ampak nepredstavljivo veliko dela je za njimi. Več kot en mesec renderiranja računalniških slik, z 2 droni je bilo posneto okrog 36.000 posnetkov stolpa, tako da mi imamo laserski skin stolpa zunaj in znotraj do zadnjega, če lahko tako rečem, mušjega drekca. Torej samo en delček vsega tistega, kar smo postorili in kar še čaka na obdelavo in kar bo tudi prišlo še na račun, kot sem pa že dejal, je pa tu bilo vzpostavljeno zelo dobro sodelovanje, ne samo s KIT-om 4, z Društvom za novomedijske raziskave, ki je nekakšna baza naše mreže v Posavju. Mislim, da nas vse zelo zanima, kaj nas čaka za vrati. Tako, zdaj pa jaz mislim, da res ni več tiskanja. Bova mi dva skupaj odprla vrata. Rodajva. Zdaj zdaj pa crtu. Šanke velike.